daje besedo v dragi novinari. Roko dvigam se bolj, pa da bi se zelo zelo čas. Smo vodili 2-1 zmaga in vodili
sicer poteklo, ampak nismo mogli zaključiti, oziroma če bi se tekmo doma zmagali, pa bi bilo možno še drugače, ampak to nam je dali izkušnje za naprej in letos se prišlo to. Vaša velikna želja do Ramstena, takšna skorkanska želja, mislim, da je to vsaka želja mladih hokejistov začne pač igrati hokej, oziroma se nekako zaveda, kakšna bo tukaj to. In pa se lahko iz Švedske, Kanade, Amerike, Bazo Slovenije, konc konca je to tista največja nagrada, ki lahko dobiš in so sami vsaj bo dobro. Kako se je bilo ene doživlja ta vrhovor proti vrhu? Nekaj je bolj vtipa, ko je bilo na ulica, pa ne? Ja, spod zato, ker so Lakers in pa Clippers, da spod zelo izvajali z njihove končnice. Smo mi v bistvu samo, mislim, edina ekipa še v igri, tako da prepoznamo se malo više, da je tudi sama euforija, je bila zelo velika, sem se vzeli z avtomobilom, pa nisem predstavljen na avtomobili, tako da je bilo lepo videti. Si na koga ti prav vse vkuse, recimo v tem tedno, kot je to bomba? Zelo težko je. Mislim, da kar nekaj časa rabiš, da se zavedeš sploh, kaj sem vedel. Vsaki smo se svojim dobro, da sem čekaj, ker je del gleda, da v bistvu smo na vrhu sveta in nekako je to težko doživeti, ampak mislim, da pač parada naša, pa takih sprejemi tudi, ki sem jih vam zaživljal, ti nekako pomagajo to, da se vsega zavidaš. Kako si kaj spal za te komentu? Ja, niti ne največ, no, ampak sem se pripravljal. V tem punku šeste tekme ste se zavedali, kje smo pa vlaki? Smo dali za pet bolj, tako da tri minuti do konca tekme. Ko je šestega, ko je sedim, pa je bilo skoraj malo težko, ker vješ, da bi se že vsega kvanca, pa še imel 3 minuta za odigrati, jaz se držim nekajkrat in mislim, da se mi ne zamenjavamo še v tem času, ampak je zelo težko pa se držati v vse serije, pa je zmatran si, ne vem, zelo hočeš proslavljati že po svojim soigralcem, tako da je mogoče malo težko, ampak je pa enkrat, skoraj pa enkrat, da nudim na semaforje, tako da je bilo zelo dobro učinek. Tako, težko je bilo vlasti, mislim, če to pomožno dovoljilo v tako mladim igram. Da, še enkrat nisem slišal. Tako, težko je bilo vlasti, mislim, če to pomožno dovoljilo v tako mladim, da jasno spravilo, da je to najtežje. Mislim, to svoje. Ja, jer četrta je zmer najtežja, ker nekak druga ekipa ve, da nemajo kaj smeriti in da lahko pač igrajo zelo sproščen in da stvari lahko obrnejo samo na boljše. Za nas eno serijo smo uspeli zaključiti 4 tekmami, vse ostale ne, ampak konc koncev navedeno vpraša, kakšni so bili rezultati v seriji, ampak kaj se zmagamo in nisem. Play-off je posebna zgodba, čisto določena trenerna dela. V tem momentu play-off je bil stav zaredno, recimo, Bojan Spominov, poleg tega restriktivna napad. Govorimo ne play-off. Kakšna zgolj na vem, kakšna druga stvar? Moj gol na prvi tekmi finala bo kar prvo, mislim, da vsak otrok, ki igra na dvorišču oziroma kjer bo na kakšnem jezeru, se nekako pretvarja, da igraš v finalu s tem jega pokala, pa da daš nekoliti gol, pa da ta trenutek bo zavedno stažman. Zdaj, Prodeli se pa predstavl na kolena, vemo kakšna legenda je on, vsi zdaj govorimo o zmagovalcih, kaj pa poražnici, kakšni so bili njihovi odzivi po koncu tekme? Kakšna je bila tvoja interakcija z njimi? Vsi so čestita, mislim, da tako kak vsake serije prej, pač se vkojiš na koncu, vsak zaželi čim več sreče, pa pač želiš po konca vsaj, to si ne znaješ, kaj slišal, tako da
znači, pohvale pa, pa čisti priči. Dobro ste igrali, predvsem na gostujočih tekmah. Da ste kaj še dva tekla z Zrkani? Kaj ste to dobro razlopali, predvsem? To so bili vprašanje, oziroma so vprašanje skozi stilo mišljica v srpnem in zakaj tako dobro igramo v stilu. Zdaj, jaz mislim, da kakšen posebne razlage mi igrali smo, ekipno igro in treba je pač v play-off normalno je vseh 20 oziroma karkoli igralcev in spisku je potrebno za, za tak uspeh. Od prvega do zadnjega smo pravo delo z obliko in zaslužimo pač zmaga vse tekme oziroma večina tekme v gostih, pa pa še vse ne lepo kaj. Na koncu sem jaz prvič naredil v tem finalu, da so vam nasprotno približal na 3-2 zmaga. Kakšna je bila psihologija v času, kakšna bi se pripravljala v scenariju? Neč posebnega, neč vas drugače, kot je vsako drugo tekmo. Vsaka tekma je, je po glavi zase, tudi četrta pa peta tekma, niti nismo tako slabo igrali, zadev smo mi par vratnic, Brodur je v vrhunski formi in je pač ukradil dve tekme za zemlji. Tudi mislim, da tudi ni normalno dati veliko spoštovanja glede tega, so zelo dobra ekipa in noben ni mislil oziroma počakal, da bo kaj še tekmo razvalno hitro, kaj še, ne vem, zelo veliko da ni bilo tako rezultat. Vedeli smo, da, da smo zelo dobro in po položaju, tudi če bi nam decembra nekdo rekel, da, da bomo videli 3-2, pa bomo še nazaj vse procente, mislim, da bi zelo hitro si ta papir podpisati. Tako da, mi smo videli, da smo dobro v položaju, še zmeraj smo bili samozavestni in pač na koncu smo, smo pravi zbliko. Jonathan Quick, zdaj se sem pogovarjala o njem, jaz sem tukaj kritičen, poznam njega, ker v končnici to, kar je to pokazal, da se kar sem mogel. Čeprav, če se znamo držal tam nivo, leto se je to naredil. To njim je ponovali, odločajo, cela ekipa, jasno, tam bolj nori so tisti, ki sem mogoče. Še vrstno to bom gledal. Kako ste ga bi doživljali, pa pač, ne vem, njegovo ceno, kaj je naredil? Sej, nikaj ne šla za povedati njem. Mislim, da skozi celo sezono nas je držal v igri za končnica. Gojva mi smo prav veliko dajali, tudi najem, sicer ki smo končali, končali pa je pa statistik, ki je dosežil gole, ampak veliko tekno je bilo 2-1, pa 3-2, pa 1-0, zelo redko smo dan, ki rečemo lahko to. V samom play-offu pa mislim, da če gremo skrbsko serijo pred Vancouveru, je bil plan večino na razlog, da, da smo imeli dober penalty killing. Vsak strel, ki pa šli smo, smo bili samo zavestni, da ga ustavo, če se pa naprej, pred St. Louisu, ta prva tekma, prvih 10 minut, smo imeli, mislim, da 10 strelov in pa smo ene par, ene par ne rekovajo smrtnih šans, pa je mu je uspelo vse obraniti, pa pa v bistvu to vidiš na, na klopi, imaš normalno se ti dvigni samo zavest, pa je nekak mogoče malo alarm, da se malo zgodiš in smo začeli igrati, kako znamo, pa pa da pa še obrnili vse skupaj, proti v Phoenixu je tudi naredno nudo doma, takrat je najbolj potreben, pa tudi tudi New Jersey, tretja tekma, ki je velizga pomena je nulo naredil, tako da zaslužimo skozi celo sezono, pa tudi skozi samo končnico je bil naš najboljši igralec. Kako gledate na vaš naslednji bek in uspeh? Jo, v redu, mislim, da sem končal z 20 točkami po 20 tekmah, tako da je bilo kar v redu. Lahko je bilo še boljše, lahko je bilo tudi slabše, ampak jaz sem zadovoljen. Zdaj, kaj bo drugače, sem spravim drugim, mislim, ker postoji? V našo garderobo je nam je to prvo povedal, da imamo
kar je pa treba imeti dobro ekipo. Res spremenim se s tem, ki smo bolj agresivni, res smo igrali s Pakom in smo še pak napadci bolj navarjeni za nasprotnik v boju. Mislim, da se je to pokazalo skozi. Mislim, od kar je prišel pa zdaj, da to ste. Rusca je bila mnoga, vsi cela Slovenija, no, ampak tukaj sploh, koliko si tega iz enim šestom spremljal ali pa z očesom, to, kar se dogaja v Sloveniji, koliko je to mogoče še te dalo neko dodatno energijo, da se spremljal? Ja, mislim, vse, ko sem že zelo povedal, da sem imel sem zahval, da so stajali v gejzi, treba pa še kaj dotikne, pa nekak ne podpirati, imam s konca prvsem temu, kjer je vem, da ni lahko, ker jaz sem tudi parkrat oziroma par sezon prej sem probal vstajati, pa definitivno bi lahko gledal tehnike, ker velikrat sem tudi jaz zaspal, pa če pogledam, da je moja služba, da igraš, kot je pa da igraš, da se kje načiš, pa je težko in pač tak spremstvo oziroma tak podporo, ki sem imel, je ne pozabiš, ne pozabiš, ker tako, ker je res in vse. Zgodba se krona na koncu, potem se je to dobro, da se ste bili v procesu vse, ko je da tako dobro? Ja, dobro sem jaz za srednje enega intervjuja z ene amerikanske novinarja, ki se poznava že ene par let in je rekel, da bom fajn še počel to maso. In ti smo tudi, ki se mi zdela nekaj dobro ideja. Pa to, da ste šli na Las Vegas, da se ti zavihljate, kaj je kaj večji, možeš to šla v Las Vegas? Ja, ampak ti se šli v Las Vegas, mislim, da je bilo še tam nekako po paradi. Stači pa, pa pravi pa njegov konci so pa šli v Vegas, tako da sem pa tudi še z njim pač tiste zadnje volje oziroma zadnje. Kar se tiče pa zdaj Vegasa, pa na njih način je ok, pa delati se nisem imel nominiran za to zemljeno pravno. Kaj je vaš predsednik Tom Barbe rekel pred njim res napisali? Nač, da se imamo se dnev pa svet. Pazila sem, da sem imel na konju s to močno brado, da sem imel kakšne posebne užitke, to je bolj tukaj. Žiga ti bude zato knjač, pa njega se odjel pa je pa potisnem, ampak dobro, malo sem tudi jaz pogolj pa predi brali, nisem bil čist v Britici začel pravo, sem malo pogolj pa, pa sem že mislim, da en teden prej pusto brali, tako da i ja pa na kmanci po prvi redu zgledal, tako da sem bil kaj se to uvam. Mi za Briti je brali, čim se? Zgradil sem ga za to. Ja. Kakšna leta prej na niče prostor, še se lahko posem. Se pa tudi bilo šanse vidi. Ampak še kakšno besedo o tem, kaj so zdaj čakali po mesi? Nač, no, sem kar rekel na hrušca. Ja. Pa pa nač, pa pa, no dobro, 30. junija imam golf turnir, tako kot je ženarski. Hrati smo pa čas spet na delo, zdaj pač na teden sem bil že prej, zdaj še ta den bo verjetno malo pa je bilo tako, pa je pa vrtelo se za čas pa pravno. Da jaz sem zdaj? Boljše, nimam še pa če pa. Da ti je stavljen? To pa tiče na nek, mislim, da se zdaj klanj se dela, tako da bomo počas, jaz pa ja, se najsmeti, koliko je to izravno, da bo pač samo začetno in samo na
nisem mogel vsega delati, oziroma nekako se ne že ni dobro, da če bi šel pri mojih gledanjih in gledanjih od takega časa, sem zdaj tako da zelo mogoče malo, sem mogoče malo bolj pripravljen in sem igral kot zajed, da ampak se pravim, ko v začetku julija se tudi za naši pač, mislim, da še bi rekel, da na njih bi se začel pripravljati, tako da bo še za to. To. Zdaj zdaj na vse. Tako da se vam najlepšo zahvaljujem, Jetovim imenu za vašo zaštivost. Kot je že sami, 30. junija, dobrodelni in drugi dobrodelni golf turnir na Bledu. Vabljeni lepo vsi, ugradili v bilo kratke. Tako da se bi spomenuo tam, da če jaz tudi odhajam na družico. Zdaj ima in slišal za tisti del prireditve, katera spada do presenečenja ali ne. Pripriča sem, da vi že veste, tako da lepo povabljeni vsi skupaj tudi na družico, kjer se bomo malo poveselili, še v domačem manžitvenem kraju. Hvala lepa.